Lepo pozdravljeni. Poglejmo včerajšnjo epidemiološko sliko. V nedeljo so ob 11.104 PCR testih potrdili 8.396 okužb z novim koronavirusom. Delež pozitivnih testov je znašal 75,6%. V bolnišnicah zdravijo 636 covidnih bolnikov, od tega 135 na intenzivni negi. Umrlo je žal 14 bolnikov s COVID-19. Skupno število covidnih bolnikov, ki potrebujejo bolnišnično zdravljenje, se je povečalo za 28. Število bolnikov na intenzivnem zdravljenju glede na dan prej ostaja nespremenjeno. V primerjavi z minulo nedeljo, ko so opravili 7901 PCR test in potrdili 4967 okužb, so to nedeljo potrdili 3429 okužb več. Delež pozitivnih testov se je glede na minulo nedeljo povečal za 12,7% točke. Z enim odmerkom cepiva proti COVID-19 je trenutno cepljenih 60% populacije, z vsemi odmerki pa je cepljenih 57% prebivalstva. Glede na prejšnji teden se je število bolnikov povišalo za 23%, v intenzivnih enotah pa se je malo zmanjšalo. Po besedah državnega sekretarja na Ministrstvu za zdravje Franca Vindišarja je zaradi COVID-a hospitaliziranih tudi 9 otrok in 8 porodnic. Zato bodo v bolnišnicah še povečali kapacitete na navadnih COVID-nih oddelkih. Trenutno imamo 12 COVID-nih bolnišnic, 10 jih ima tudi oddelke intenzivne terapije. Vindišar je ob tem povedal tudi, da je v zadnjih 14 dneh v bolnišnicah povečano število bolnikov, ki imajo drugačne osnovne diagnoze. COVID pa je spremljajoča diagnoza. Nekaj besed o izolaciji. Kot začetek izolacije se pri osebi, ki nima simptomov okužbe, šteje dan, ko prejme pozitiven izvid PCR testa. Pri osebah, ki pa so zbolele in imajo znake okužbe, se kot prvi dan izolacije šteje dan, ko so se te težave pojavile. Od danes dalje se izolacija lahko prekine po 7 dneh od začetka težav oziroma pozitivnega PCR testa z negativnim hitrim antigenskim testom pri pooblaščenih izvajalcih testiranja. Po dodatnih razgovorih s stroko smo sprejeli odločitev, da posebni termini za testiranje tistih, ki bodo prekinili izolacijo, ni potrebno, vsekakor pa svetujemo, da se testiranja udeležite v zaključnih terminih opravljanja testiranja pri posameznem izvajalcu. Na kratko bom tudi ponovno orisal spremembo protokola za PCR testiranje. Glede na novi protokol se osebe, ki imajo respiratorne znake okužbe razdelijo v 2 skupini. V prvi skupini so bolniki s kroničnimi boleznimi, imunsko pomankljivostjo, nosečnice in otroci, ki o bolezni obvestijo izbranega osebnega zdravnika oziroma pediatra, ta jih naroči na PCR testiranje. Za vse ostale je trenutno protokol, da se najprej opravi hitri antigenski test. Bodi si kot samotest, bodi si kot hitri antigenski test pri izvajalcu testiran. V primeru, da je katerikoli od teh 2 testov negativen, oseba pa ima znake respiratorne okužbe, oseba ostane doma. Vlada v sredo načrtuje obisk Posavja. Ministrska ekipa se bo dopoldne predvidoma sešla na delovnem posvetu na gradu Brežice. Obisk pa sklenila z običajno javno tribuno o razvoju regije. Med osrednjimi temami bodo po pričakovanjih med drugim morebitna gradnja drugega bloka krške nuklearke, urejanje različne infrastrukture in protipoplavna varnost. Med obiskom se bodo predsednik vlade Janez Janša in ministri srečali s predstavniki
podjetij, zavodov, občin in drugih regijskih deležnikov. Posavje po površini druga najmanjša statistična regija v državi obsega 6 občin, pokriva 968 kvadratnih kilometrov in je približno 2-krat večja od najmanjše slovenske regije. Posavske gospodarske družbe so leta 2020 ustvarile 4,1 milijarde evrov skupnega prihodka. Hkrati so ustvarile 106 milijonov evrov neto čistega dobička. Izidi poslovanja posavskih družb so bili predlani sicer slabši kot leto prej, vendar v primerjavi z drugimi regijami med boljšimi. Državni sekretar na ministrstvu za notranje zadeve Franc Kangler je minuli petek pričal pred preiskovalno komisijo, ki preučuje sume političnega vmešavanja v delo policije. Predsednik komisije, poslanec LMŠ Rudi Medved, je dejal, da je Kangler v javnosti in tudi v policiji ter notranjem ministrstvu znan kot glavni kadrovnik policije ter ministrstva. Slednje je Kangler zavrnil z besedami, da je očitno policija tako spolitizirana, da komisija bolje pozna delo policije kot on, ki je v njej zaposlen. Sam osebno moram reči, da sem bil presenečen nad zaslišanjem v petek. Namreč žalostno je, da preiskovalna komisija, ki želi ugotoviti vpliv politike, do tega trenutka, kljub temu, da sem imel poročilo na mizi, ni pridobila poročila iz leta 2021, več kot 80 strani, poročilo izrednem nadzoru nad izvajanjem policijskih nalog in pooblastil v MPU-ju. To poročilo je zelo pomembno tudi za to preiskovalno komisijo, kjer je nedvomno dokazano, da so nekateri gospodje, ki so bili vodilni na MPU v preteklosti, imeli nekatere zadeve v predalih več kot 6 ali 7 mesecev. Več kot leto dni ali pa 3/4 leta je že ustanovljena preiskovalna komisija, pa da jih ne zanima, kaj je nadzor, ki ga je upravil direktorat in generalna policijska uprava v nekaterih primerih ugotovil, na podlagi tega lahko zatrdim, da gre za enostransko, neobjektivno poročilo, vmesno poročilo, ki ga bodo poslanci v naslednjem tednu oziroma 10 dneh tudi obravnavali. Zato odločno zanikam in zavračam vse očitke, ki jih je gospod Medved na novinarski konferenci oziroma izjavil za javnost dne 21.1. letošnjem letu podal, kakor tudi, kot je stranka LMŠ na Twitterju zapisala, da sem jaz kot državni sekretar vse navedbe, ki jih gospod Medved in nekateri člani trdijo, potrdil. Odločno zanikam in temu ni tako. Ravno nasprotno, dokazal sem z mojimi izjavami, da v policiji velja in še vedno obstaja samo karierni sistem. In ta karierni sistem je prisoten v vseh porah policije, na lokalnem nivoju, na regionalnem nivoju, kakor tudi na generalni policijski upravi. Vlada Janeza Janše supervolilno leto začenja s tretjinsko podporo. Medtem, ko ji nasprotuje polovica anketirancev, je pokazala januarska raziskava, ki jo je za Pop TV izvedla Mediana. Med strankami še vedno vodi SDS 16,3% glasov, vendar se njena podpora nekoliko manjša. Sledi SD z 11,3%, so še pokazali izsledki raziskave. Sicer pa je anketa tudi pokazala, da kar 22,7% anketiranih še ne ve, katero stranko bi obkrožili. 9,1% vprašanih pa ne bi izbralo nobene od obstoječih političnih opcij. Po podatkih raziskave bi bil Janša po mnenju vprašanih najboljši mandatar za sestavo nove vlade. Podporo mu je izreklo 20,6%. Poglejmo še vreme.
Popovdne bo zmerno do pretežno oblačno. Jutri bo pretežno jasno, zjutraj bo ponekod megla ali nizka oblačnost. Več pa v vremenski napovedi. Danes bo zmerno do pretežno oblačno. Rahlo sneženje v vzhodni polovici Slovenije bo dopoldne ponehalo. Na Primorskem bo prehodno zapihala šibka burja, tam bo dopoldne sončno vreme. Najvišje dnevne temperature bodo od -1 do -3, na Goriškem in ob morju okoli 9 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno, zjutraj in deloma dopoldne bo po nekaterih nižinah megla ali nizka oblačnost. Najnižje jutranje temperature bodo od -8 do -1, najvišje dnevne od 2 do 6, na Primorskem do 8 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za enkrat. Ostanite v naši družbi še naprej. Nasvidenje.